Dragi gledalke, dragi gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Beremo skupaj z vami na televiziji Nova 24 TV. V studiju pozdravljam zgodovinarja dr. Staneta Grando, s katerim bova danes spregovorila o treh njegovih knjigah. Prva nosi naslov Prva odločitev Slovencev za Slovenijo, druga Slovenija pogled na njeno zgodovino in kot tretja Mala zgodovina Slovenije. Dotaknila se bova tudi knjige znamenitega britanskega novinarja Petra Bettyja, ki nosi naslov Titova velika prevara, kako je Tito zavajal Churchilla in je pred leti izšla pri naši založbi Nova obzorja. Najprej pa nekaj besed o našem današnjem sogovorniku. Stane Granda se je rodil leta 1948 v Novem mestu, kjer je tudi maturiral. Na filozofski fakulteti v Ljubljani je študiral zgodovino in sociologijo, po diplomi pa je nadaljeval študij zgodovine. Po magisterskem delu o davčni obremenitvi slovenskega kmeta med letoma 1848 in 1914 se je zaposlil na zgodovinskem inštitutu Milka Kosa na ZRC SAZU. Leta 1995 je doktoriral. Na omenjenem inštitutu je raziskoval gospodarsko, politično in družbeno zgodovino Slovencev od začetka 19. stoletja do druge svetovne vojne. Kot redni univerzitetni profesor sodeluje na Fakulteti za kulturno zgodovino Univerze v Novi Gorici, Fakulteti za družbene vede in občasno tudi drugod. Pred leti je bil predsednik programskega sveta RTV Slovenija, je član zbora za republiko, publicist in komentator političnega dogajanja. Gospod Granda, ste avtor dveh sintetičnih pregledov slovenske zgodovine. Kako bi opredelili etnogenezo Slovencev? Kot kažejo zadnje genetske raziskave, naši predniki niso samo Slovani, ampak tudi Kelti in številni drugi. Ja, če dovolite najprej, jaz sem pravzaprav napisal zdaj že več sintetičnih pregledov. Nekateri niso šli samostojno, eden je celo šel v Ameriki, sam na dveh stranih, v nekem drugem delu, tako da niti ne vem, je pod moj imenom, ampak niti ga nisem nikoli videl, vem pa, da je šel v Ameriki. Potem vem, da sem pisal eno sintezo v italijanščini, je šla, tudi v neki širši predstavitvi Slovenije. Potem je v Rusiji, pri Ruski akademiji znanosti, je šla ena sinteza 19. stoletja, pa delno 20. Potem ti pogledi na slovensko zgodovino so šli tudi v angleščini. Tako da je pravzaprav teh sintez je kar nekaj in to mi je bilo pravzaprav posebno veselje, kajti vedno sem se trudil, da bi pravzaprav bolj ali manj obvladal vso slovensko zgodovino. Torej, jaz sem se sicer specializiral za 19. stoletje, trudim se pa vedno spremljati vso zgodovino slovensko. To je prvo. Drugo seveda pa to, kar ste mi vi konkretno vprašali, glede etnogeneze Slovencev. Ne? Torej, moram reči, že to, kar vprašanje etnogeneza Slovencev je zelo staro. Ampak vendar, stoletja je bilo to povezano predvsem s tem, ali smo Slovenci avtohtoni, da smo tukaj že od pamti veka, ali pa smo se pravzaprav naselili. No, zmagala je seveda potem teorija o naselitvi, kjer je pa prišlo do pretiravanja, nam še nas so tako učili, da ko so Slovani, sem prišli so vse pobili, torej naselili so se v bistvu v prazen prostor, kar pa seveda, kot danes, vemo, ni res. No, se že takrat se je vedelo, da ni res, ampak to je bilo malo propagandno. Potem se je pa pojavila pa ta teorija po osamosvojitvi in so nasprotniki slovenske osamosvojitve. So se potem na veliko spravili na etnogenezo Slovencev in pravzaprav izhajajo iz netočnosti in laži. Torej, oni trdijo, da Slovenci trdimo, da smo mi krvno in ne vem kako čisti, kar ni nikoli res. Če že berete, naprimer, prve resne znanstvene zgodovine Frana Kosa, boste videli, da temu ni tako. Torej, mi smo dediči vsega, kar je bilo na tem ozemlju. Če hočete, tudi neandertalske piščali, namreč obstaja teorija, da se neandertalc pa homo sapiens nista križala. Obstaja pa tudi teorija, da sta se mogoče križala. Torej, vse, kar je tukaj, to je naše. In če pogledamo seveda, kako je šla zgodovina, pogledajte samo na primer pripovedka o Zlatorogu. Ta pripovedka je stara še verjetno še iz keltskih ali pa pred keltskih časov. Polno je tega pravzaprav, kar imamo mi od staroselcev na tem ozemlju. Lejte, samo okrog Novega mesta so trije Verduni. Verdun je pa tipično keltsko ime za kraj in tako naprej. In tudi v nas se pretakajo veliko
ostanki vseh prednikov, ki so bili tukaj. Jaz sem celo pristaš teorije, da so nas ti predniki tudi pokristjanili, ne pa kakšni drugi, Ogleska crkva ali pa Salzburška crkva. Oni so peljali pred nas samo crkveno organizacijo, pokristjanili so nas pa staroselci, zlasti ženske, ki so večinoma ostale. In tako naprej. Potem seveda se skozi nas je šlo ogromno raznih ljudstev, narodov že prej. Prejem so naše predniki sem prišli. Računajte, da mi živimo na najbolj prehodnem ozemlju. To se pravi, potem v 19. stoletju se je res pojavila teorija o rasnih čistih Slovencih. Danes, v 20. stoletju, noben resen človek tega ne misli, ne govori. In ti, ki zdaj to etno genezo Slovencev pravzaprav na veliko poudarjen mešajo, zato da se norčujem ponižujejo Slovence in slovensko državo, ne izhaja iz realnosti. Nihče danes trdi, ki je normalen človek pri zdravi pameti in zdravem razumu in na neki osnovni izobrazbi, da je čisti Slovenc. Poglejte, mi imamo, imamo veliko bazo iz preteklosti, izpred naše naselitve. Potem naše naselitve, kaj je vse šlo skozi to najbolj prehodno ozemlje? Vzemite vzhod, zahod, Balkan, srednja Evropa. In vse je to seveda pustilo tukaj določene sledove. Do včeraj pravzaprav. Ne? In ne gre za tle za nekakšno okolj teorijo rastnosti, krvi in ne vem, če se gre pravzaprav za kulturo. Ali zdaj pripadamo kulturnemu temu prostoru ali komu drugemu. Ne? In to se je že zelo zgodaj pojavilo. Ampak nekateri seveda, ker bi radi nasprotovali Slovencem, to ne prestano to podarijo. Zajmite sam primer na Koroškem. Bolj ima nekdo nemški prink, bolj zaveden Slovenci. Bolj ima lep slovenski prink, bolj je pravzaprav hujši nemškuter. Ne? In takih primerih bi lahko ogromno navedli. Vključite na primer z mojim prinkom. Ne? Moj primek je mogoče romanski, mogoče pa tudi ni. Ampak vendar, lejte, moj prink je tukaj 1538 dokazano na slovenskem ozemlju. In jaz nimam nikoli pravzaprav, pa so mi veliko krat v mladosti učitelj, da sem, ne vem, italijanski, ne vem koga, pa celo nek novinar dela, ješ mi učitelj, da sem Argentinc, pa ne izginem nazaj v Argentino, odkudar sem prišel. Jaz še čez ozad nisem prišel, ampak pri nas je tega zelo veliko, hvala Bogu, in to po mojem mnenju ravno to mešanje krvi od najstarejših časov do danes, da je našemu narodu tudi neko vitalnost, ker vedno dobijo neko svežo kri. Kako pa je z uporabo besede Slovenci? Kdaj se je prvič uporabila? Je bil to prvi trubar, ki je uporabil besedo? Ne. Mi imamo pravzaprav že najstarejšo omembo. Imamo seveda že tam v 14. stoletju pri dekanih. Tam se omenja neka Slovenka. Potem pa seveda imamo Slovence, namreč gre tudi zaradi slovano, zaradi izrazov, ne? V latinščini in kako se zdaj vse skupaj to prevede. Ne? Ker nekateri, na primer, če vzamemo Beneško Slovenijo, Venecija slave noče prevajati kot Beneška Slovenija, ampak pravijo slovanska. Ne? Kar je popolnoma jasno, da nima to nobene zveze. Torej, beseda Slovenc se pojavi, se pravi, v 14. stoletju. V slovenski jezik je že dokazan od brežinskih spomnikov. Beseda Slovenija pa je v latinščini ali pa tudi nemščini zelo stara. Torej, dr. Hefler je že našel latinske izraze za Slovenijo že tam okoli leta 1000. Medtem, ko seveda v slovenščini, se pa beseda Slovenija po dosedanjem vedenju pa prvič pojavila še leti 1810, vendar bistveno prej kot, na primer, Jugoslavija. Ne. To omenjate tudi v vaši knjigi, malo zgodovina Slovenije. Ja. A veste, tako da to je en star izraz in trubar je samo povzel star izraz. Trubar se tega izraza ni izmislo, kar hoče nekateri povedati. Takrat so se pač Slovenci... On je pač pobral to, kar so se sami sebe poimenovali. In glejte, pri Trubarju imamo nek krasen dokaz. Trubar pravi, da je 25 let služil v slovenski deželi. On je razumel še slovenski prostor kot celoto, kot jezikovno skupnost. In to sta ločeno ugotovila tako dr. Gardina kot dr. Anja Dular. Ne? Ker vemo pa, da smo bili takrat razdeljeni na dežele. Ne? Ja, seveda smo bili mi smo bili že zelo zgodaj razcepljeni. Ne? Pravzaprav imamo že tisto, ko so Langobardi vcepili en del tam v Krozilska dolina, tam pri sedanjem kraju Vratca ali Tor ali po nemško.
to je takoj, ko prijete na današnjo Koroško, če strbiš, ne? Torej pravi, da je to, da so podsebili, ampak to je slovanska dežela, ne? To je že tam okrog 710, se mi zdi enkrat. Prosim, ne me za letnico držati. Ampak vendar pravi, da je to je slovanska dežela, ne? Zdaj pa seveda to so v latinskih prevodih. Zdaj, kako so pa naši ljudje sami sebe označevali, ne? Verjetno kot Slovenci, ker vendar teh imen se ne zmišljeval in jaz dopuščam, torej sem pristaš teorije, da smo Slovaki, Slovenci, Slavonci, ki jih danes ni več, ker so izginili za časa turških upadov na Hrvaško in Slovenci en etnos, to tudi predvsej potrjuje arheologija, naprimer izkopavanje ob Kosautovci so delo v Murski Soboti, seveda se je, moramo pa računiti, da imamo pa vsi svojo staroselsko podlago, ki je pa vendar nekoliko drugačna. Pri nas je taka, ta vzhodnoalpska, na Slovaškem je drugačna, na Slavonskem spet drugačna, ampak vendar pa ime Slovenci, Slavonci, Slovenci kaže pravzaprav za eno, neko etnično skupnost slovansko, seveda. Vaša najbolj odmevna znanstvena knjiga je prva odločitev Slovencev za Slovenijo, ki je išla leta 1999. V njej so objavljene fotografije slovenskih peticij, ki so nastale v času pomladi narodov leta 1848. Če se ne motim, ste jih našli po nekako po 30-letnem iskanju. Torej, jaz sem bil kot študent, pravzaprav sem sodil v seminar, kot smo takrat rekli, profesorja akademika Cvitra. In pri njemu sem tudi diplomiral iz Graške Slovenije, to se pravi političnega društva graških Slovencev, verjetno 1848. No in potem je seveda nastala življenjska obsesija, da je treba najdeti peticije za Združeno Slovenijo. Namreč od leta 1850 teh peticij ni nihče videl in nihče ni vedel, kje so. Že imamo eno pismo Matija Majerja, ki sprašuje, mislim, da Murca, pravi, kje so naše peticije, kaj se z njimi zgodilo. So jih oni oddali na Dunaju? Torej, oni so jih en del poslali na Dunaj. Aha, in so bile potem verjetno preko Miklošiča ali pa preko koga drugega, torej preko Miklošičevega kroga, domnevam, da on je bil vseeno takrat nekaj bolan, in je potem to šlo v parlament. Moram pa reči, da sem pa ugotovil, da ogromno peticij pa ni bilo poslanih na Dunaj, ali pa so li poslano kakšni drugi varianti, naprimer za ljubljanske peticije, vemo, kje so jih podpisvali, vendar se niso ohranile, tržaških peticij ni ohranjenih. Mrzke jih manjka, pa so dokazi pisma, da so podpisvali, ker sprašujejo v arhivu Slovenskega društva v Ljubljani, kam se daj peticije poslati, peticije pa seveda žal ne najdemo. Tako da jaz sem najdel večji del peticij, za Štajersko so noter v glavnem, so za vzhodno Slovenijo, za vzhodno Dolenjsko, potem manjka je naprimer Ljubljanska, manjka je vse Gorenjske, en del Koroške je, ni pa naprimer tam, kjer je bil Matija Majer, ki je gotov podpisal, ne? Potem pa je za Gorico, ne? Manjka pa za Trst. Ne? Našli ste jih pa na Dunaju. Ne? Našel sem jih pa na Dunaju, ampak res po 30-letnem iskanju in še nazadnje je bil pravzaprav bolj slučaj, čeprav sem to sistematično iskal na Dunaju, v Celovcu in pa v Gradcu. Moram pa reči, da sem jih res pred mano jih noben videl, žal pa akademik Cvitar tega mojega življenjskega odkritja ni več dočakal, jer je že prej umrl, ampak torej moram, namreč vsi so kar nekaj na pamet pisali o teh peticijah in zato, ker sem bez te peticije našel in tudi dokazal, kako so te peticije, kako je ideja Združene Slovenije doživljala množično podporo, tak še pred mano in še danes pa nekateri trdijo, da je to samo peščica intelektualcev podpisvala, sem jaz to teorijo podoril in zaradi tega sem pa nekaterih zelo nezaželen, nepriljubljen, ker pač ne morajo sprejeti realnosti. V tej peticiji so pa, v tej knjigi so pa ohranjene prav peticije, torej so vsi podpisi fotografirani, prepisani iz gotice, transkribirani, nekateri ljudje tudi pojasni, tako da lahko vsak preverja podpise in vidi, da je to bilo res taka masovna podpora pismenih ljudi, namreč tudi je tisti, ki niso bili pismeni, so se podpisovalci njihovih imen morali podpisati, tako da je poneverb ni. To pomeni, da je bila ideja združenja oziroma Zjedinjene Slovenije takrat zelo močna že. Seveda je bila zelo popularna, namreč je veliko pomenila ljudem predvsem boljše in cenejše življenje. Kajti to, da bi bila slovenščina uradni jezik,
To pomeni, da vsi na sodišču razumemo, kaj je, o čem govorijo, da bodo vedeli, kaj so obsodili. To je bilo tisto, kaj ti slovenščina v urade pomeni predvsem želja po slovenščinih, po slovenskem jeziku na sodiščih. Ne. To je bilo najhujše, ker naši ljudje so bili res zaslišani v slovenskem jeziku, vse sodbe so bile pa v nemščini. In to se pravi, si ti moral potem pa kupiti človeka, ki ti je prebral, ki ti je prevedel. In to je bilo vse zelo drago. Poglejte samo eno komedijo, kako je to zgledalo, ta veseli dan, ali Matiček se ženi. Tam ta pisarne, on primer, vidite, tak pisarni Benko za sto, ni bil zahtevo denarje, zahtevo hrano. In to je bilo za kmeta, je bil pa to seveda velik problem. No in zato je pravzaprav ta peticija dejansko, je eno, to je bilo res veliko odkritje, za nekatere še danes tega ne morejo prebaviti. Se pravi, da je bila takrat slovenska narodna zaveza kar močno razvita, še bolj pa se je razvila v drugi polovici 19. stoletja oziroma do konca prve svetovne vojne, torej do časa, ko smo bili mi še del Avstro-Ogrske monarhije. Ja, torej ta seveda ta narodna zavest je nihala. Ne? Je bila šla gor, pa je šla dol, pa je šla gor. No, in je šla gor pravzaprav vse nekje, pravzaprav ves čas do danes. Ampak seveda opazimo pa velika nihanja. Ne? In zadnje časa seveda mene predvsem zaposluje vprašanje, zakaj se je en del Slovencev začel ogrevati za Jugoslavijo. Zakaj je zapustil idejo Združene Slovenije in se začel ogrevati za Jugoslavijo. Namreč ne, ti ljudje niso nikoli bili pripravljeni izdati slovenskega jezika, slovenske kulture, ampak namesto Združene Slovenije so nekaj začeli piti Jugoslavija, Jugoslavija. Ne? In jaz že razumem, če je bilo to sam pred prvo svetovno vojno, ampak to poteka nekje v 1890 naprej. Medtem, ko so drugi narodi vpili Češka, Češka, Slovaška, Slovaška, Hrvaška, Hrvaška, mi pa Jugoslavija. Ne? Ko je bila prva svetovna vojna, smo bili Slovenci pravzaprav najhujši Jugoslovani, ne pa najhujši Slovenci. No in to me zdaj zadnje leta zaposluje to vprašanje. A nekar vodilni slovenski krščanski politiki Krek, Korošec, so v bistvu takrat zelo močno zagovarjali to jugoslovansko idejo. Ne? Ja, to so bili najhujši gostovanje na področju cele Jugoslavije. Ne? Ker Hrvatje so bili najprej Hrvatje, potem koliko so bili, ne? En del se je ogreval za Jugoslavijo. Ampak oni so seveda v začetku so bili pristaši te Jugoslavije, ki ne bi bila Jugoslavija v okviru Avstro-Ogrske, ne? To se pravi kot nek nov tretji del. Mm-hmm. To se pravi, bi bili samo vojvodinski Srbi, potem bi bili Dalmatinci pa Bosanci, torej vse bosanske nacije, Hrvatje pa Slovenci. Ne? No in potem pa sedaj pa sama prva svetovna vojna do tega pripeljala, da so se na koncu Srbi odločili, da bodo Jugoslovani in potem je pač prišlo do te jugoslovanske nesreče. Ker drač prvak SLS-a Šuštaršič je bil v bistvu proti bolj te jugoslovanske ideje oziroma je bil bolj zagovornik še vedno obstanka Habsburške monarhije. Torej, on je bil sploh pristaš zagovora ali obstanka Habsburške monarhije, ali pa če hočete tudi Združene Slovenije, ali pa kot tretje variante pristaš povezovanja vojvodinskih Srbov, Hrvatov in Slovencev v nekakšno Avstro-Ogrsko Slovenijo, Jugoslavijo, pardon. On je bil pristaš tega. Ne? In še danes pravzaprav se vsake toliko časa pojavi diskusija, ali je bila Jugoslavija nujnost, ali je bila samo slaba izbira. Torej med prvo svetovno vojno, zlasti po londonskem paktu, so se stvari tako zakomplicirane, da je težko biti pameten za nazaj. Gotovo bi bila pa za Slovence veliko večja izbira, če bi skozi stalno vsem slovenskem stališču in bila tudi njihova pozicija v stari Jugoslaviji bolj trdna, kot je bila. In tudi šibko slovenske pozicije, čeprav smo v stari Jugoslaviji veliko dobili, ne na zadnje smo imeli, je bila slovenščina uradni jezik, smo dobili svojo univerzo, svojo akademijo znanosti in tako naprej. Ampak vendar, bi rekel, stana je bila pa borba za slovensko kulturno avtonomijo. Gospod Granda, je komunistična revolucija, medvojna morija in povojni zunajsodni poboji, ali lahko rečemo za to obdobje, da je to najtemnejše obdobje slovenske zgodovine? Dolgo časa, torej glede na število žrtev, bi rekel, da je to najtemnejše. Torej, da je toliko Slovence pobilo, v tem oziru gotovo takega primere s preteklosti ne poznamo. Ampak glede na to, kar se pa zdaj dogaja po osamosvojitvi, pa nisem več prepričan, da se bo ta po osamosvojitvena zgodovina pokazala kot zelo črna. Poglejte, s kakšnimi pričakovanji smo se mi osamosvojili.
kakšno prihodnost smo imeli pravzaprav pred seboj. In to nam je tudi tujina priznavala. Tudi resni duhovje, se ne bom nikoli pozabil, bom povedal tak primer, sicer slovenski, sem vprašal večkrat magistra Borisa Andrejaniča, ustanovitelja Krke, to so prav najbolj uspešne, še danes najbolj uspešne slovenske tovarne. Se ko gospod magister, pa bo Slovenija zmogla samostojnega življenja, je rekel, granda, ali veš, koliko je ene in ena, se ko, no. Je rekel, če to veš, potem lahko si miren glede prihodnosti. Pa vendar poglejmo, ne, in pravzaprav danes, ko tudi nekateri na podlagi arhivov UDBE pravzaprav ugotavljajo to načrtno uničevanje Slovenije. Torej ne samo, če hočete, slovenske ekonomije, ne, vzemite vse tele, kar se zdaj dogaja s tem pranjem denarja. Veste, to so pa že zelo hude in čudne stvari. In človek nima več samo paranoje, da je zadej pravzaprav neka čudna skupina, ki to slovensko samosvito izkorišča, ampak lahko ugotavljamo, da so se oni na to zelo sistematično pripravljali in popolnom brez morale to še naprej počenjajo. Ko zdaj nekako se poskuša uveljaviti teza, da Slovenije praktično ni osamosvojil demos, ampak da naj bi to komunistična partija pod vodstvom zdaj pač na koncu Milana Kučana v bistvu izvedla to osamosvojitev, da je pravzaprav, da so oni osamosvojili Slovenijo. Še hujša teorija je, ja. Ampak to gre na področje cele Jugoslavije bivše, da je pravzaprav Jugoslavijo razbila UDBA in da so bili vsi ti osamosvojitelji, ta glavni pravzaprav UDBovski eksponenti, vključno z Bavčarjem, z Janšo, da o Tučman niti ne govorimo, bil sem v družbi s hrvaškimi historiki, pa s resnimi ljudmi, ki so mi zatrjevali, da je bil pravzaprav Tučman samo podaljšana roka UDBE in Kosa in ne vem kaj. Torej, potem isto se pojavlja v Srbiji, ne? Ne vem, kako je na Kosovem, ne vem, kako je v Makedoniji, ampak vendar tle vidim, tako da gre za neko organizirano akcijo, pravzaprav, ki naj bi osamosvojitelja čim bolj umazala, izničila, prikazala kot ali nezrele ljudi, ali kot bolne ljudi, ali pa kot, bi rekel, podaljšek nekih hudobnih sil. Ne? To se zdaj zelo sistematično pojavilo. Ne samo pri nas, tudi na Hrvaškem, pa tudi v Srbiji. In imate cele knjige v tem, cele članke. Ne? Torej, zelo se seveda trudijo, ker očitno sami niso pričakovali, da bodo te države uspele. Spomnite, kaj so vse nekateri pisali pred slovensko samosvojitvijo o slovenske prihodnosti. Ne? In danes pa zapravo opažamo, da imajo ti od te osamosvojene Slovenije največji profit. Tisti, ki pravzaprav so bili pa najbolj za njo, pa pravzaprav najbolj trpijo. In jaz teh volilnih rezultatov, ali pa če hočete v referendumih, ne znam razložiti drugače kot veliko razočaranje med tistimi pričakovanji pa med realnostjo, ki jo doživljamo. Ko pa komentirate dejstvo, da recimo sedaj Igor Bavčar, ki je bil notranji minister časa osvajanja, ki je skupaj z Janšo vodil v bistvu operativno vojaško slovensko osamosvojitev, da je zdaj v zaporu, recimo na dobu, medtem ko se recimo Zoran Janković veselo sprehaja po Ljubljani. Torej, ni se treba strinjati z menoj, ampak spominja se že takrat, ko so Igorja Bavčarja pritegnili k Petrolu, že takrat so mi šli lasje po koncu. Mislite, Kistrabenzo? Kistrabenzo, ja, pardon, ja. Torej, že takrat so mi šli lasje po koncu, namreč pri tem, da so ga pritegnili tja, so sodelovali najbolj zupni Kučanovi ljudje. Ja. In se rekel, bogi Igor, nasedo je, ne. In bil je pravzaprav, to ga nič ne upravičuje, ampak bil je pravzaprav, v mojem očeh je bil zlorabljen, tako kot je bila zlorabljena, če hočete, mariborska škofija. Ni bil kos tej stvari, nasedo je pravzaprav znanje ekonomije iz knjig, ki je očitno ni obvladal. In mislim, gre za nek zelo podoben vzorc, generalno vzeto, ne. Pravzaprav gre za to, da se omaža slovensko samosvojitev. In pri Bavčarju se je dalo to zelo lepo spremljati, kako so ga pravzaprav upletali noter v to ekonomijo. Če zdaj k temu pritegnete še nekatere izjave Zdenka Rotarja, ki je pravzaprav oče vsega tega, kar se pri nas dogaja.
svetovalec Milana Kučana. Ja, ne? In vid veliki šahist, potem pravzaprav, vsaj glede Bavčarja, se to upam trditi, da je temu tako. Mislim pa, da se bo temu glede tega pokazalo tudi glede Mariborske škofije. Gre pa za nek načrt, prosim, to ni teorija zarote, ampak gre pač za politično borbo in očitno je ta struja, ki je bila proti slovenski osamosvojitvi, ki jo pa hoče zlorabiti, je bolj zvita in močnejša kot pa ta demokratična struja. Imati vse to druge sredstva, drugačne naveze, drugačna poznanstva. Ampak igra je zelo podobna, ampak za mene je seveda ta Bavčarjeva usoda zelo, zelo pravzaprav tragična. Ne toliko za njega osebno, gotovo tudi za njega, pa za njegovo družino, pa tudi za slovensko osamosvojitev. In pri njemu sem jaz to opazoval, to načrtnost, kako pravzaprav Igorja zlorabiti, uničiti, kako prefinjeno so pravzaprav izrabili njegove, lahko samo precenjevanje, ne vem, nisem psiholog, ampak vsak si ne razlaga to, ampak pri njemu se da to prav spremljati, kako je što to sistematično njegovo, kot bi danes rekel v udbovskem jeziku, vrbovanje. Vi ste precej kritični tudi do tega, da se je Mariborska nadškofija spustila v te finančne posle. Torej, gotovo, da je to izvirni greh tega, da se je spustila. Nikoli se ne bi smela spustiti, čeprav na meni je bil zelo dober. Namreč Mariborska škofija je bila veliko bolj revna, to je bila sploh, bi rekel, Levantinska škofija, je bila ena izmed najbolj revnih v stari Avstriji. To ni bila bogata škofija. To ni bila primerljiva z Ljubljansko škofijo ali pa s kakšno drugo. Pustimo, Primorske škofije tudi niso bile bogate. No, ampak potem seveda se je hotela ta škofija po vzoru Graške postaviti ekonomska na noge, in tle so prišli razni prišepetovalci, kar zdaj kažejo tudi odkritja v arhivih, ki jih demokracija objavlja. Potem se seveda tle nekaj tudi privatno vem, kar še ne morem govoriti, ker mi lahko grem pred sodišče, ampak vendar imam tudi neke insajderske informacije od ljudi, ki so škofijo to potiskali. Tako da mislim, da bo resnica prišla na dan, pa magari čez 200 let. Ampak vendar tle gre za to, nič ne zmanjša greha tega, ampak nekje pa lahko to razloži, zakaj se ti ljudje v svojem dobronamerni naivnosti in napuhu pravzaprav na to nasedali in izpeljali. Torej, moram vam povedati odkrito, da so nekateri ugledni ekonomisti opozarjali škofe ne tega delati, ne koncentrirati denarja na eno področje, ne? Ampak se ni dalo nič temu dopovedati. No? In zdaj smo sve tam, kjer smo, v Ljubljani, v Ljubljansko škofija sreč se ni toliko zapletla oziroma se nekako bolj reševala. Mariborska škofija je pa totalno seveda zaplavala. Moramo pa tudi tam upoštevati, da tam se je tudi vmes smrt bivšega ekonoma, ki je bil veliko bolj sposoben, ki se mu to ne bi zgodilo in tako naprej. Kaj ćemo, zgodilo se, ampak vendar vidi se, da to ni bilo slučaj. In ravno, če primerjamo Bavčarja, pa če primerjamo, vidimo tle vendar nekatere skupne poteze. Gospod Granda, ker je to vdaje beremo, bi se mogoče malo vrnila spet k knjigam. Ja. Za slovenskega zgodovinarja je vedno najtežje pisati o zgodovini druge svetovne vojne zaradi komunistične revolucije in potem na partijske indoktrinacije. Ne? Verjetno pomemben pogled na dogajanje v času druge svetovne vojne prinaša tudi knjiga, ki smo izdali pred leti pri naši založbi britanskega zgodovinarja Petra Bettyja, ki nosi naslov Tito velika prevara, kako je Tito zavajal Churchilla, ki je išla pri naši založbi. Ne? Kaj lahko rečemo o tej knjigi, kaj prinaša novega, glede na to, da je v slovenščini šlo v preteklih letih že ogromno, da ne govorimo o prejšnjem sistemu, ogromno teh knjig o Titu? No, tle seveda bi to je zelo zanimiva knjiga, zelo dragocena, čeprav se je s temeljno teza avtorja, da je Tito Churchill okrog prinesel, ne mogo sledati. Namreč, Churchill je bil nadpovprečno bister. Ja, se je tudi Tito ni bil zabit. Ne? Ampak vendar, Churchill je preveč sveta poznal, da on ne bi vedel, s komu ima opraviti. Ampak, če vi pogledate zdaj Amerikance pa Angleže, oni pač vedno zlorabljajo določene ljudi za svojo korist. Vzemimo sam to, kar smo mi zdaj v zadnjih letih doživeli, kako so pravzaprav Amerikanci zlorabljali talibane,
proti Rusom, pa so se zdaj talibani proti njim obrnili. Pa so seveda Amerikanci točno videli, da so talibani. Ne? Vzemite prav zdaj te dni, kako, kaj se pravzaprav dogaja s Kurdi, kako, bojim se, da so pokazali tudi, da bodo Kurde izrabili, ki so zdaj pravzaprav se borili za cel svet proti te islamski državi. Ja, in zdaj jim ne dovolijo, da bi se osamosvojili. To je pač ta angleška pa ameriška politika. Spomnim se, kaj so Angleži naredili s Poljaki med drugo svetovno vojno, Sikorski in tako naprej. Torej, grozljive stvari. In zdaj, Churchill svet je bil velik človek, bister, nadpoprežno bister, ali je pač Tita rabo tle in zato je pa z njim paktiral, ker je bil Tito za njega veliko bolj koristen, kot pa so bili četniki. Ne? Ker je pa tako, bom povedal, če bi mi sprejeli pravzaprav tezo, ki kolikor jaz vem, je prvi pravzaprav slovenšče zapisal Bojan Godeša. Pri nas so se ljudje borili za ohranitev stare Jugoslavije in demokracije, to je bila ena struja, in druga struja se je borila za komunistično revolucijo. Ne, in med njimi je bila sam ta bistna razlika, vse ostalo je kolateralna škoda, ampak žal ta teorija, ki je on postavil in so tvojih knjig ni sprejeta, ampak danes pravzaprav vsi hočejo postavljati tako, da je bila borba med pristaši osamosvojitve in pa med pristaši kolaboracije. Ni res. To ni res in srbsko zgodovinopisje je že navedlo ogromno primerov, ko se vidi, da se je pravzaprav Draža in vrsto drugih, če hočete, tudi general Nedić, ti so se predvsem borili za Srbe, so se borili za obstanek in ohranitev in obnovitev stare Jugoslavije. Seveda so bili mečetniki tudi veliki kriminalci kot povsod, ampak tudi mislim med nekaterimi vojvodi in tako naprej. Ampak poglejte, tudi če vzamete naše domobrance. Se imate tle nekaj ljudi, ki so bili pristaši nacistične avtorije, ampak prsti obeh rok so preveč, da bi jih našteli. Večinoma so bili pa demokrati in demokrati. In poglejte, večina teh oficirjev, ki so bili domobranski, so bili povezani z Dražom Mihajlovićem in so v soglasju z Dražom Mihajlovićem tudi bili na teh položajih, da so trpeli. In kar je največja neumnost, pričakovati, da je nek srbski oficir, nek polkovnik, naprimer, ki je bil komandant enega izmed elitnih bataljonov domobranskih, ne? Vzemite Muačanina ali pa če vzamete Vuka, Rupnika, pa mislite, da je Vuk Rupnik poslušal škofa Rožmana ali pa Muačanin, ma kaki? To so bili ljudje, ki so bili pač povezani z Dražo, povezani z dvorom, nima pa to nobene zveze, pa šle je spet nesreča ljubljanskega škofa, ki se je zelo rad kazal v zvezi z oblastjo in če bi potem on preživel, bi se tudi tej novi oblasti verjetno zelo prilagodil, ampak vendar, to je bistvo vojne. Če bi mi na tem bistveni delitvi ostalo, sploh ne bi bil tak problem. Ker pa seveda je pri nas pa to popolnoma resnica spremenjena in se o revoluciji praktično ne govori, ampak se govori samo o boju za osvoboditev in pa o kolaborantih. Poslušajte pa, kje pa najdete človeka pri nas, ki se bori za to, da bi trajno ostal tukaj nemški rajh ali pa ne vem kaj. Se tega ni. No. A ne, ker vemo, da so recimo slovenski domobranci ravno v Gorici vzpostavili celo slovensko gimnazijo v Trstu. So, je, recimo slovenski je Aleksandar Bajt vpisval v svoje knjige, kako so korakali po Trstu in speli slovenske pesmi. Ja, pogledajte, slovenski radio je začel leta 44 v Trstu delati, ki ga prej ni bilo. Potem zemite slovensko gimnazijo v Gorici in tako naprej. Vrsto stvari bi lahko našteli, ne? Ampak to se danes zamolčuje, se ne govori, jaz vam povem v svojo sramoto, da sem prvič slišal za to, da je slovenski radio v Trstu začel dajati že 44 pod domobransko komando, ko sem moral po službi na dolžnosti na proslavo 50 ali 70 letnice raji v Trst.
In takrat nisem verjel, toliko italijansko spet nazaj, ampak toliko ja, da sem to razumel, nisem mogel verjeti. In ko sem potem prišel v Ljubljano, sem preverjal in sem gotovo verjel, to je bilo nam vedno zamolčano. Ne? Goriška gimnazija slovenska, ne toliko, to smo že slišali, vse sem to slišal na fakulteti, ampak da je pa Tržaški radio že leta 44 vdajal v slovenskem jeziku, tega pač nisem slišal dotakrat, ko sem bil v Trstu na tej proslavi. Pa je možno reči, da tudi ravno na podlagi te knjige, da je pač zaradi tega, ker je pač zaradi tega odnosa med Churchillom in Titom, ker je v bistvu pač Tito se ni držal dogovorjenega, da smo in je v bistvu nekako hotel poskušal prevarati Churchilla, da smo zaradi tega zgubili Trst. Torej, v tem vprašanju sem se s profesorjem Cvitrom, ki je bil šef ekspertne komisije na pogajanju v Parizu, zelo veliko krat pogovarjal. In profesor Cvitr, in to vejo mnogi drugi zgodovinari, to je vedno trdo naslednje. Za Trst nismo imeli nobene možnosti, da bi ga dobili. Tudi rekel, lahko bi pa dobil Gorico. Gorico, ne? Ja. Rekel, to pa je bilo zelo verjetno in možno. Ampak, ko je dal pa Tito se streliti tiste dve ameriške letali, je rekel, s tistim momentom je bil pa konc posluha za kakršne kol slovenske interese. In zato pravzaprav, zdaj, ko je bila nedavno ta proslava Nove Gorice, sem jaz dobil vtis, da so pravzaprav proslavljali zgubo Gorice. Kajte mi smo pa Gorico res zgubili zaradi revolucije. Zaradi Titovih neumnosti. Ne? In pa podobno. In zgubili smo še Bela jezera, Belopeška jezera, na katere se pa takrat ni noben spomnil, to mi je tudi profesor Cvitr povedal. Za kaj drugega sveda pa žal ni bilo možnosti, ampak če bi mi Gorico dobili, sveda bi imeli določene probleme, ali pa niti ne z Italijani, ne? Ker računite, da je pa zaledje, onstran Gorice, je pa tudi slovensko ja. In še kako slovensko. Ja. Če se naveževa v zvezi s tem še na aktualno dogajanje, kako gledate na fijasko, ki smo ga doživeli z arbitražno razsodbo? Vladajoči nas skušajo prepričati, da je razsodba uspeh in da je potrebno na vsak način razsodbo implementirati v prakso. Poglejte, čim nam en človek, ki se čuti Slovenca in je prepričan, da živi na slovenskem ozemlju in pride pod Hrvaško, je to neuspeh. Ne? To je čist načelno. Ampak, da sem pa iskren, jaz sem pričakoval veliko slabši rezultat. In sicer v Piranskem zalivu. Kajti še danes nisem dobil odgovora, pa me to zelo zanima, katera slovenska vlada je ukazala policiji, da ne nadzira samo pol slovenskega zaliva. Namreč, Piranski zaliv je bil pravzaprav ves čas slovenski. Ne? In se spominja, da mi je pa podval sinega partizanskega poveljnika, tle na Koprskem, ki so mu hrvaški partizani rekli, sedimo na Hrvaškem, noge imamo po slovenskem morju. Ne? Praktično so oni cel, tudi priobalnega pasa niso. In to smo potem mi po osamosvojitvi zaprave. Kdo je tega kriv? To bi jaz razvedel, pa žal na to odgovora ne dobim, oziroma ko sprašujem, ali me razglašajo za butlena, ali pa gledajo v tla. To je ključno vprašanje. Ne? Torej, že to, da smo mi dobili toliko Piranskega zaliva, se mi zdi razmeroma dobro. Sveda ozemlja, pa tisto, kar smo mi pričakovali, nismo dobili. Pa če vi vzamete tam to področje, kjer je Joras, pa tako naprej, to so zaprave Slovenci, veste. Ker, so, ker se jim ni ljubilo tam delati, jim, in kdo je pa izročil zemljiške knjige za to področje v Buje, Hrvatem. Je znano ime pa Prink, pa jaz ga zdaj ne bom imenoval, ko smo le malo prijatelja. Tle je veliko slovenske nemarnosti zadej, da so mi določene stvari izgubili. Spomnite se potem tam na Hrvaškem, kaj Vida Tomšič počela potem. Spomnimo se potem tle na, v Istri, spomnimo se Čabra, in ne nazadnje pa o Međimurju pa danes to ben ne govori. Međimurje je tako, kot je Hrvaško, bilo lahko tudi slovensko in nekaj časa po prvi svetovni vojni je bilo slovensko. In pred leti sem v arhivu v Čakovcu pregledoval neke stvari in za Međimursa niso uporabljali izraz, da je to Hrvat Kroatus, ampak je bil Inzulanus. Torej, kot neko samostojno nacijo pod Ogrskem. Ne? In vse pravim, jaz sem osebno, imam nekih hvalogo prijatelj Međimurcev, katerih očetje so se imeli za Slovence. Danes pač je tako, kot je.
Samo v bistvu je pa izvirna napaka verjetno bila recimo pri Piranskem zalivu storjena pač že v času koncu druge svetovne vojne in potem leta 1955, ko so podpisali sporazum Hrvaška in Slovenska republiška socialistična vlada, da naj bi bila kar meja nadzora Dragonja. Ne? No, meja bi morala biti takrat seveda na Savudrijski rt, svetilnik, ne, potem pa čez sredino Savudrije, pa Marija na Krasu, pa Kaštel, pa potem pa dol v dolino. Ne. To je bila prava meja, ampak veste, namreč moramo se zavedati, da je Kardelj stal na stališču jugoslovanskega naroda in njemu je bilo, čeprav se je v Sloveniji prodajal za zadrga Slovencija, njemu je bil pravzaprav en vuršt. Njegove sanje so bile Jugoslavije, jugoslovanski proletarski narod, jugoslovanska kultura, pa s tem, če on rad zapel gor čez Izrael, pa če je rad dal slovenski klobuk na glavo, on je bil veste tudi velik populist. Je znam, pa pod kožo svad je bil pa čisti internacionalist in baš ga je brigalo slovenstvo. Dajmo malo razmisliti enkrat o tem, kako se je načrtno neslovence naseljevalo Koper, Nova Gorica, Jesenice, Maribor, pa če hočete Brežice. V mojem, ko sem jaz končal gimnazijo, so imeli na Brežičevski gimnaziji že nekaj predmetov v hrvaščini. Ne? Ta proces je bil, ampak s tem procesom, no zdaj se nek mlajši zgodovinar s tem ukvarja, s temi poizkusi stvari jugoslovanskega naroda, ampak mi se s tem nismo ukvarjali in so bili zelo resni poizkusi v zvezi s tem. Ne? Spomnite se pri vojakih. In pa podobno. Ne? Kako so pravzaprav, da niso dosegli večjih uspehov, je bila samo razlika v tem, da so bili narodi. Če bi oni bolj forsirali to zabavno glasbo, bi mi veliko hitreje se jugoslavizirali. In še za konec, kako gledate na razvoj slovenske zgodovinske stroke v zadnjih letih? V času tranzicije je išlo ogromno knjig, ki razgaljajo pol preteklo dogajanje. Bo slovensko uradno zgodovino kljub temu potrebno napisati na novo? Ja, tudi prvič je veliko vprašanje, kaj je zdaj uradna zgodovina. Ne? Ker tu je zelo en velik problem, ki mu jaz ne vidim konca, ampak bi pa povedal takole, slovensko zgodovinopisje je v zadnjih desetletjih doseglo en fantastičen napredek na področju starejša srednjeveške zgodovine, tudi novoveške zgodovine in tu imamo nekatera dela, v kateri bi lahko včasih samo sanjal. In ko sem jaz končal študij, je vse kazalo tako, da bo v prihodnost samo še partizanščina, ene, dva, tri bomo za 19. stoletje srednjega veka pa ne bo ne več. Kaj pa danes stanje? Imamo fantastičen srednji vek, starejšo zgodovino, tudi 17. in 18. stoletje napreduje z velikimi koraki. Slabo je pa za 19. katastrofa je pa pravzaprav z 20. stoletje pa partizanščino, kjer imamo pravzaprav na periferiji nekaj dobrih. To bi rad opozoril. Ne smemo videti sam Ljubljane pred seboj. Ne? Vzemite, imamo zune, naprimer Mali Linasi na Slovengradcu, super pošten in tako naprej, dobra zgodina. In drugot jih najdemo. Seveda tudi v Ljubljani jih najdemo, ampak mnogi od teh so žal brez kruha. Torej imamo pravzaprav tudi med mladimi za novejšo obdobje nekaj dobrih, žal pa se preživljajo na vse možne in nemožne načine. Nimajo take sreče, kot smo imeli mi, oziroma kot je imajo še nekateri, ki piše tako zvano uradno zgodovino, ki pa za to, da je uradno, mora potem pa doživljati avtorizacijo od nekaterih vidnih bivših politikov. Botra izmurgale. Ja. Najlepša hvala. Gosto dr. Grandi se zahvaljujem za sodelovanje v Daj Bermo, skupaj z vami na Novi 24 TV. Glejte nas še naprej. Berite tudi revijo Demokracija. Na svidenje.